Frede, kaj je tvoj dom? Kuhinja, posel, žena, prijateljstvo ali veliko srce? Ma, če ga bi se to skupaj združil v eno. Hvala, ko si prišel. Dobrodošel. Ja. Kuhinjo imamo tu. Jaz sem ti na začetku pravil, vse je tvoje tu. Gaj, ko ti pomoren, sem včas gaj, ko je zafrčkan, gaj, sem še levonjo. Ampak ti, kaj ko si znajo, povidi, ko zdaj ljudje te pazijo, povidi, gledajo, ne je slabo v smislu, si majster. Dobro, glavno, hvala, ko si prišel. In ne je poanta kuhinjo. Poanta je, ko poveš, bemo mast, pa gaj to ne bi mogel. Osem kednov. Ja. In se ti življenje spremenilo. Ja, na bokše. Torej, na bokše, ne v globale, neka mala izkušnja je bilo. Ja, to je resno. Dosto znanja sem dobil, pa izkušnja, ena neverjetna izkušnja, tako. Mi je nežal, ko sem se prijavil. Dobro, zdaj ide v akcijo. Ja. Advent je tu, ja. Svetki so tu, to je zadnji vdaje pred Božičom. Te bomo naprej šli, ampak ja. Fredi je prišel, hvala ti še enok, meni je velika čast. Hvala ti lepo, prijatelj. Vredi. Zdaj pa je kova gnezdrljalo. Čisto po domače, ena dedoleva kjola. Dobro. Z puno zrnatov melov. To, ko je to? To mi še zdaj ne je osno. Jaz sem pravil s puno zrnatov melov, ne s puno zrnatovimi krumčevi. Ja. Dobro. In čisto tako po domače, eno salato si poše. Ja. Če leko samo dedole geš, leko tudi samo šalato si geš, ali to šalato bom imel dva popestrila z enimi piščančimi trakci z karjem. Frede, ja. Kaj ti gaj leko pomorem? Izvoljim, gaj mu te spitavo, ko ljudi zanima marsikaj. Ja. In ko boš odgovoril, boš, ko ne, ti pa se spravi, cuj, ja pa ti pomore, evo. Dobro, ti mi zdaj najprej eno čebulo daj, ko olupivo, pa zreževo. Lej, kolik tu jo. Nisi pa se sržava sko na vodo gor tam. Niti ne. Kjelko nico, črnega, velkoga? Enoga velkoga mi daj. Dobro. Znaš, kak jaz sem tako levi, kak štukov pravi, glede kujanju. Resno, resno. Samo, ko boš mi pa pravo, to pa pomorem. Nekaj včasih je bolj še, ko ne treba misliti, ko ti nekak delo da. E tako, je bolj še, jo. Viš ti pa, je vrlen. Povej mi, zdaj si še šef znamkar v kujnju, ali kako? Mislim, pri meni cigari, ali? Sam šef, jo. Sam svoj šef, veš, kako je to. Bolga je tako? Ja. Vsi meni bolga jo. Za koj ljuk? Za koj ljuk? Za to, ko ga spraživa, za dedole. To je moj najboljši parfum na zemlji. Resen? Jo, resen. Tudi moj sigdar pri vsakšem gesti je poleg, tako je resen ena dobra stvar. Dobre, mi vas pa zdaj v akcije. Tako. Zdaj mi ti to lahko vžgeš, kaj ti to bole si vojene, kako to ide, kaj mislim bole na... Eti mava zdaj, za krum še mava 6-7 na puno? Na puno zdaj. 9. Tako. To, ti pa mava, pa lejko dole, kako boš pravil, malo v nejco. Ja. Pa lejko, so vrte, pa ti si majster, evo. Do ti do 9 ali kako boš stiril? Niti ne, daj vam malo na minje. Kako je fajn, ko bar neka pomnen, ko po navadi nika z glavi ne idem. To, viš. Zdaj, jaz te ga pokažem tako na hitro, kako se ljuk reže. Fredi, povej mi, to je tvoja aparatura. Štera to? Jo. To je moja aparatura, ja. Sveta oranka, zdaj pa si pogledajte to, za koj je Fredi, Fredi. To je moja aparatura. Bar nika sem odnesel tistec. Pa, glej, tako, neko je honoraro. Tako, tako. In zdaj pa pomalo je rezala, ne? Prvo dava skraj. Vidim, da si uženjen, ne? Ja, sem, ja. Ne, vero sem pogledal, drago, ne drugi, ne. Zdaj pa, idejo pomalo ali idejo hitro? Kako ti poče, kako napraviš? Dobro, da je pa skos. Mo tebi ješ čukal fajn, boš tenko rezal. Ko boš mi nalogo dol, to mu ga sem napravil. To sem ti obečal. Dobro. Če ti zdaj nekak povej, henje s kujanjem oziroma nam, ko bi delal? Drva kalo. Ekonomist bil pravnik, profesor Nikol Togo, zidar. Mislim, ka Nikol Togo. Tako to ti je to. Ja. Pot. Boče bi bil kot Marko, ko bi se z odajami ukvarjal. Ja, pa pojajem na konce, viš to. Ljuk ne bi vrezal te pa, zbogin se, ko se zrežem. No, ajde, zdaj pa ti enega vrežaj. Sveta oranka. Dobro. Čekaj, ko zamorem? Kako? Tak. E, pozdaj, ko oster noše fejst. Tak, jo. Rok ne smej se, ko mi roki letijo. To zdaj, če bi šel na vici, to bi še dve viri bil tam. Znaš, za koj? Ko mi roki letijo. Leko bolje na tem, ko režeš. Lepo bolje. Upasen je, ne je samo tako, aha. Prijazen pa se, ali strogi tudi, more biti. Dobro, ja, skinji pa moraš biti resno strogi. Kako zdaj dole? Ma, folga. Folga? Ja, folga. Frede, ti si šel v to, v nej, ko je spet to za vdaje bilo? Kogi? Ne ve, naš, kaj sem to spet ne gledal. Pa ti si ko, zvol si ta, gaj, dober den, gaj, ali si po pošti razglednico, ali kaj si napravil? Za prijavo? Ja. Ma, vse mogoče je trbilo. Kaj je trbilo? Telovadbo mi je teh kride? Tako, tako. Najprej si mogel fejst telovaditi, kondicijo dobiti in te so te pisali v kinju.
Resno? Ja, ja. Kaj si pa, plavati kravlo si mogel plavati, pa te si potagodi se mogel pa... Ne, leko si začel plavati komen, kaj si najprej bil čistak spore, samo te se mogel znoti dvignuti. Kaj si ameriški predsednik mogel zdaj povedati, ko si znoti prišel? Niti enega. Mogel sem pa povedati, če ti po pravici povem, što je bil Pomurec leta, lansko leto. Njav žvrv, ha? Što je bil? Oziroma, ja. Čakaj. Če zdaj diplomatski povem, mislim, ko Božiček. Ne, Miklavš. Pa nekaj je. Ja. Dobro, nekako smo zbudilo. Tako. Glavno, ti si se odločil, ideš, te šel. Ja. Kaj je to za Prekmurca? Kaj je to za uproste, ne v slabem smisle, za navadnega človeka, kako si ti, ko imaš veliko srce, pa kjoš, rad imaš ženo, otroke, ideš na špricer, ideš delat, ideš na njivo, ma, je ideš, to... povej mi, ko... Ja, fejs je težko se to odločiti. Guče, ali, guče, ali, guče. Kako se stano gučalo teh jajc pa to, ne? Ja. Res sem se mogel imeti jajca, ko si se to odločil, ko si šel tam notri. Ko... Pa kaj, kot bili 10? 20 folgala, samo so mogli biti tisti dve rednevi. Dve redne? Ja, tako. Ne je počilo niko? Nika. Pa pošto so te prave goričke? Tako. Zvečislavece? Tako, zvečislavece. Pravi goričanec. Ja. Ideva malo kivati, ideva malo delati. Ideva. Ajde, guči mi gesti, pomorem, kot trebej povem. Ideva, zdaj te malo lik spraživa. Dobro. Probaj ti, če so že ti krumči kivane. Kako trebej? Maš se tu. Se ti, Fredi, saj imaš. Za koj kivanje? Način življenja, što te, ne vem, gledaj, kot te nadrego pitan, pravo si mi, kjoš, ne si malar, ne si dar, ne si ekonomist, ne si pravnik, ne si profesor, si kjoš, pa dober kjoš, ko so te si celi svet je videl. Sikdar sem se tako mislil, za kjoš iti za to, ko si bar nika navčiš, oziroma bo si sam znal nika pripraviti, ne boš nikdar ločen. Dobro. To te to je babica, bil... dedek, čakaj, babica, gale? Ja, točno tako. To ja. Neko sem se pa pozanimil. Neko sem se pa pozanimil, babica je ja, ja. Točno tako. Ja. Kri? Ja. Dedole? Dedole, ja. Pa tudi pri pecivu sem bil dosta krat pole. Pecivu, sladko, točno. Točno tako, ja. Dobar se. In te idemo naprej. Kijoš sebi tudi, doma, ali si kri namaš v godini, recimo za zajtrek. Ja, noš, moj sin sikdar pravi, kekec, tako v godini sikdar, kekec in to je to. Koliko imaš otrok? Enega. Pogrešil te? Ma, niti on me ne tako pogreša, kot je njega. On je sicer meni stalno gledal na računalniki in najboljša fora je bila tista, da sem se to smo ne zavedal in napravim tisto nik kukuk, mali glip pri računalniki in to vidi tako. Res sem bilo nikako. Kako je stara? 19 mesecev. Ti si pa mladi očar. Ja. Tu namo... Niko nagaja. Niko nagaja, bo vam mi včasih popravilo. Zdaj pa mora iti. Kak? A ja, ma točno, Matej pravi nekaj dober labuške, pa imaš prav. Ovo moraško mora biti, ko je teflonsko. Tako je. To mora vrhunski mojster znati. To sem ga za ribo. Tako, da pa bo. Ok. Jaz bi ne bom mogla gorčati. Zakaj? Ti tako praviš, ne vem? Šlo da je, Fredi. To je glavno. Pogumne, prati sreče. No, torej. Točno tako. Imaš družino, poročene. Ja. 19 mesecev. Ženo si pogrešil, 8 kernov. Ma, ti sem pogrešil. Kako je ljubica? Ne, ljubica sem ne pogrešil. A ne, si jo. Ne, pa zdaj, zdaj si se. Dobro. Zaposleni si gre pri? Ja, pri bratranci, pri robije, pri mencigari. Tako, ja. Tako, januara bomo tudi probali nekaj uvesti, nove menuje, nove jedi, tako. To zaradi izkušenj. Tako, ja, zaradi izkušenj, pa zaradi novega znanja.
Zato je tvoj recept polno zrno, ti dedol. Pa moj recept, to sem se kaj pač zmislil, kaj ne do navadne, ja. Kaj da bom malo polno zrno, ki so bolj zdrave. Pa tudi šef Bine me je s tem pohvalil, ko so malo nočišni bili. No koga bi zdaj stavil, ko zmaga? Če glih te dode, vdaje že predvajeno, bo že znalo vseeno, tvoj favorit, tvoj sovražnik, pa kak je voditelj bil, oziroma kak? Lejko, ko mi zavipo. Se lejko, s kim večer šel, recimo, ne vem, se doj se pa pravo, vjeti pa zavipo. Ja, bil je, samo te šter je to bil, me je preveč hitro zapisal in to je bil Aljaš. Midva sva bila Facebookova kolega, pa še zdaj sva kolega. Drugače pa sovražnikov sem noter ne imel, vipam, ko sem tudi gen, ne bi kakšen sovražnik drugen. Si kdo držil figo v žepi, kar me si mislil, vrce piše? Ne. To bo, si mislil. Tako. Kaj pa druge? Ja. Za tebe recimo, ali pa za koga drugo? Ma, mislim, ka, ne vem, moraš to ni pitati. Vipam, ka ne. Ja. Okay. Vidim, ko sem malo vodinjala notri, to pomeni, ko imaš izkušnja, ko se fajn... Tako, ja. Guče. Ne smem piti... Pa še ponicala malo vode, zato sem tu od strano. Se pa zdaj začel, to je pa majster. Tako, ko bo te leko kujala polno zrnato melo gor na ton. Dejansko se dodoli kujo je to, ko se mela notri kujo, a mi idemo to bolj na hitr postopek in dober postopek. Čuješ, lepo dokazal si to, ko... To zdaj še želeko peče, ali ne še? Ribovo, stav na veru! Evo ga! Fredi, horo, evo, fajn se! To je to še nižje vulkansko komnino od zadoj, spodaj, tu se fajn žari, ti pa riba, sam pazi v prste. Dedole! Ide namo po plane, ti povej, ko namo kaj kriv, trudim se. Mislim, ka grudis nemaš nekaj tako, da to vrede. Yes! Mogoče, da še kog še oprostite, Fredi, glej, če da te nekak, ne, Rigvert prišel do Varešo nazaj. Zgučeno, samo vidim, ka ti dobro ide. Tak. Kako imaš delo zdaj, decembre? Ogromno, oziroma preveč. Nikdar ni preveč, ali dobro, gale? Tako. Ne, si debele. Okvir, ki morajo debeli biti, ali ne, kako je to? Znaš, kako je to bilo? Ne debeli, kako debeli. Ja, da sem... Če da je na cesti, bi te videl, bi si mislili, ko si bol ti punčike vdebljaš, ali si ekonomisal, ali si banki delaš. Tudi to se mi ne dogaja, da sem prišel, so mi pravili, ti si po bulah si v resnici, kako si bil v televiziji, kaj te televizija te da... Te potegne. Tako, ja. Rok, naš od rok debeli, resno, pa ne je obriti, pa nikom. Resno. Ali televizija te da 20%? 7 kilo gor, tako. Skušal sem pa 4 kile, tako, sem rej sem dojzel. To je stres ali pač... Ne, to je to, ko sem se držal linije, naš. Ko sem ščel, ko ženo presenetim, ko do domov pridem domov z boksih linijo. Povej mi, kak je bil sprem. Čustvene? Čustvene... To ne so še den, gale? Ne. Pa tudi domače so mi napravili sovoščane takšen sprem, ko res sem kopal doj, svaka njen čas in super so. Ko si njih skujo? Ja, šenki smo talali, dodali tako, leko žal tisti štiri so ne prišli. Zdaj, leko že otisli, ko se ne ti. Tudi to je res. Povej, koliko sem bil daleč, ko ti nemo... Je bi to za nikak obračal, ja, ne vem, ko imaš ti za priboro, za to za obračati. Što je še novi, ko se poslika? Sonja! Ta je opasna, gale? Sonja. Ja, pa še Goričanka je. Ja. Ne, se ti puno. Malo rok potegni s kamero, ko naj vidijo ljudje, za koji se ne prišli, leko ni je žal. Kaj mu koštavali. Voči, hodi ta ženo v koma dopusti, pa to kaj? Tako, družinsko. Tako, družinsko, ja. Tako je lepo. Vjavno, ko se imamo fajn. To je lepo, to je prav. Pa vidi, ko si... Tako enostavno sem gučiti, to ne bi še. Znaš, kaj, mora se kjeri, ko ga celi svet, ko vidi, pa pozna, pa te, znaš, na koncu goru paziš, kaj... Kaj čitak naši še, ne? Dejansko, v resnici. Je, točno tako. Ja. Zdaj imamo... Zdruzgono, uproste, kada ne na kregu me greko. Tako, zdaj pa lahko denava nazaj gor. Dobro. To zdaj moramo nazaj zapaliti, tako dava do na nulo. To robi se, ali Fredi se po gruntu, ko... Da sem se narobil z minutvega šefa, čakaj, naš ko moramo. Tok. Robi tisica, Fredi tisica, naš ko lino men cigare brodim. Lino njega, ne? Še, to ti je... Bogo te zato, ali ti njega moraš?
Ma kako se zgučijo, včasih ga njega, včasih v meni. Samo bolje ga njega, kako v meni. Frede, tu imamo sedmico ali več da bijemo? Sedem je malo preveč. Ti samo, ti si rihtoj, ga mu povej, kot trbe. Što vi po dedule geste? Si. Kao. Ajme, zelikon. Započe, je to, da po šalatu šlo? Ja. Poglej, nekaj imaš oboževalcev. Pozvaj. Ne, ne, poglej, če je človek iskren, zdaj pa, ko pa dosti se večer deli? Ga ne bi zdržil, pa zdaj, ko? Moraš paziti, koga učiš, ko te što snemo. Prdno se kdo, prdno? Tudi s tem smo se ukvarjali. Ja, už vero, ja. Što najbolje frče, pa što najbolje prdi. Ja. In samo pozor, ko sem... Najminjega. Tega ne bi mogel biti pomoli. Ne. Sam ne za koliko, tak, ne vem še, nič mi še ne pravo. Mit je pa isto, ko sta delala rekorda. Nijo da, kako sta se oziroma oči zaprla, tako sta že spala to pa prekola. To je ja. Vse šlo. Znov se pozrite. Slavko, ajde, malo poslikaj. Odi, ko že videl. To je pa njega, evo. Pa to, vkoljete ta skrivnost, ko je to, ko tako mi igra, zaradi vode? Kak? Ko tako, ko ne je dojedol, mislim, zdaj boš pa še kocu, no ne da v vodu sem, ne moram. Trojde mu sam. Tako? Mislim, Slavko, ko te je prekošil zdaj. Mogli se pogledati, jo. Ja. To, da je šlo v solato, fajn. Ti lahko solato fajn napraviš? Ko to pomeni? Pomagaj mi. Ko to pomeni? Bučno olje domačo. Dobro, idem ga za na to stran. Pa jabočni kis, 4 najboljši domači. Dobro. In sol. Koliko toga? Saj ga bi ti zdaj tudi napravil oziroma povedal kakšen drugi recept, novi recept. Ja. Ampak te to na izdon, kar reči prideš probat k meni cigare. Pridemo. Pridemo. Vela. S kamer, brez kamera. Gdje sem kamer že navojen, tako tudi lahko s kamero prideš. Dobro. Kamer se imaš dobro, kako še to? Se boš videl, če prideš. Se boš videl, če prideš ta. Dobro. Znaš, kaj je za edino dobro? Kaj je nov bar pri meni cigar ima QR valanje, ne samo kamerce. Fredi Kjelko, kuče. Dobro, folga. Tak je, tak. Smej ti, da je dole. Ko počite zdaj, kaj? Presvetle, pa boš prav, ko boš imel svoje kujerske vdaje. Ne, ti, ja, a? Čuj, nikoli ne reci nikoli. Tako, vse je možno. Pa te, ja, ti fajn mobilni je kujni boš. Čuj, gemo ti... Gle, gemo ti posol doprav. Gemo... Molimo, kaj ta vnejo. Gemo v mobilni kujni doma, tako ti lahko samo prideš s kamero v ta, pa boš snemo, da pa se skujo, te pa posol do zapreš, pideš domov. Bog še gega, kako še ride. Bravo. Zgučano. Ko so pravi še sol, gele? Ja. To je mislim kot cuker. Vidiš to. Kako soli? Po okuse, Marko, vse je po okuse. Ko bo če je blondno ali pa črno? Tudi to je po okuse. Si probal? Ja. Obe dve? Ja. Najprej je bila črna, zdaj je pa blondna. Pofarbala ali karakter? Ne, pofarbala. Vrak po frizerke. To, no, najno meso se je speklo. Ja, ok. Zdaj ga kaj to, s kim zmučkam? Ja, tako, ja. Pravi se. Kaj pa kulina, pa bojte repo, te samo repo geš ali... Ma, kakšne je repo? Što dela frigoš? Ja, geš, to pa druge. Pa te mama ne ljubosumna? Zakaj? Je, ko ponavare ženske so najbolje ponosne, da dober frigoš za kulina napravi. Rej sem, ko sem še ga ne čel. Te pa si, ti što, vsako... Ko pa je gitro? Gitro. Ti delaš? Ti de? Kak? Na tenko ali na celi folo? Ne, na tenko. Štere imaš ti rad, na tenko. Pa rdeče papriko. Tako. Pa fajn, pire, krompir. Ja? Zaleješ pa skin. Z dobrim vinom. Ja, pa te vislo bi pa svetovno. Sam gesi še Öriš piše, te cvi dene. Ko je to? Ti močen mađarski, znaš, ti sta papriko močna. Opa! Aha, prišlo je do prečasnega izliva. Si je videl?
Što vi pa probate šalato? Šefe? Što vi pa šalato probate? Richard? Matej? Repet, ne da. Ka Marko premalo krumčuh prinesa. Jo. Kako je ženska proba? Malo česnek notri, ne? Ne, ka to ženske nemajo rade, ka se ti nešče je kišipati, tako. Te luknje gejo. Tako. Ne, dobro. Jo, to se pa se čisto najdeš in dedole. Ne, ka, bolje črne. Polgi to vrata, pa ne delaš ovo. Zdaj moraš najbolje kujati. In zdaj kujaš, zato ko se je imela prej ne izkujala, boš kujil zdaj. Ja. Hajdem počasi. Vsako ti čast. Pa, no pa zdaj, kaj je poanta kujo in tam, ko si bil v toj vdaji? Ko dobro skujaš ali ko si nastopač? Ne, ne, ne. Kaj je fora ti bi? No, ne vem, ker jaz sem nikdar ne bi. Kaj je fora, ko si glumač, glumiš, modrivljaš, si malo... Fora, da so ga gostje uvarili. Gostje so ga... To nije fora. Tako ne kujo nije. Samo zajmo koštali, pa tudi vi te koštali, pa te te pravili, če je dobro ali ne. Šalatovko napravimo, pestivo za enkrat tako. Za enkrat tako pestivo. Malo probava. Seveda, moraš probati. To je pa... Ti se spomniš, da je film Holga tu bil, ko pravo. Pa to vas onda pravi, da boš montero napravil pip, ko je p***kanje sakramensko težko delo. Ja. Isto je dodelo delate, ali? Ko še pa ti pravo, no je vidio, kako se to dela. Vidi, ko... Tako se malo ga počuti poleg tebi, resno. Samo to ne. Glej, čist iskren ti povem, zato ko vidi, kada se tudi spravi, točno vladaš. Ja, treba je vladati, ja. Vidite to gleda s punimi, ne s praznimi želodcami, mislim. To je važno. To je važno. Tu ima pa voči kot... Ko ti znaš, če imajo ljudje prazne želodce, ja. Ko ti znaš, če tudi ne je dobro vse pogejo. Ja. No, za... Što da je zdaj zmago na toj kujanje? Ti si ne videl? Što da je šef? Pa, videla sva, ali što je bil tvoj adut, što je bil tvoj favorit? Poleg tebi? Poleg Lidije. Poleg Lidije. Tudi Istok. Ma, glej, vsi so dobri, ali eden je pač mogel zmagati, ne? Povej mi, je razliko ženski, saj sigurno je, ali tako naoru sem pitil, ali saj eno ženski okus, ženski način priprave jedi po moški. Žensko počasi, hitro, ali pa obratno, ali več sestavin, več zelišč, več začimb. Je, ali to, gledaj, čisto, kako znali? Ja. Sigurno znaš, moški ali smo bolje silni, ali bolje precizni. Ali ženske ne, mislim... bolje jedi na žlico, ali bolje jedi pito, glej. Ne vem, ge bolje moram po sebi povedati. No, oziroma... po izkušnje mi pove. Po izkušnje, ja. Ne. Naprimer, v kinji se mora znati obrnuti. Mislim, ka se moški bolje hitro obrni kot ženska, sicer nemam ga nika proti ženska. Ja, saj... Ali so bolje tak, ne vem, mogoče tudi bolje kreativne, ali pa tudi ne, kaj tudi ženske so pokazale, ka znajo kreirati. Tako. Tako, svaka in čas, res so. Super so bili. Tudi, ali bi znala napraviti takšne? To pa mislim, ka ne bi znala. Bar te ne, ko so bili v kuće, zato ko sem jih nešče pokazal, tega sem jih pravil, če zmagam, te vam pokažem, oziroma vam skujam dedule. To mi je ne uspelo, pa tudi ne da uspeli videti, kakšni so te dedule. To tako ti vse enostavno ide. Vse je to enostavno, če znaš. Tudi harmoniko je ne žmetno špirati, če znaš. Točno to.
Poploskujete. Hvala. Hvala, ko si prišel v Budaju. Vipam, ko so se kaj povedali, ko so kaj ljudi izvedli. Vipam ga tudi, ko so kaj navščili. Zdaj, če pa sem pozabil, kako sem pravil, jaz sem nekaj ne bi v Budaju videl, ampak vidim, ko imaš karakter, imaš karizmo in to je nekaj pomeni, pa nekaj važno. Pa ne se skozi kujim držati, moje mnenje. Ili malo ve, malo tako, kako zdaj smo bile. Točno tako, ja. Vse je to tudi moj namen za to, pa vipam, da me robi piste, ko me nekaj tudi drugim še pokazal, što sem ge, pa ko znam. Seveda, namo te pide, kakši cilji so, ja. Ne spremeni se, moje mnenje. Točno tako, ja. Idemo probati? Ja, idemo probati. To tudi že nestrpno. Svetovno. Bov za pogestini. O, dobro, prvo ligo. Pise, ko ti probamo, pa ne dopravili, ko gledalke, gledalci, ko so ne probalo. Tako. Fejs dobro. Zdaj vem, koliko sem še rad. Gaj sem ti, koliko si prav? Gaj se sem dol. Samo prek mu ti je zabil, gale. To ti je zakon. To je zakon. Fredo, na zdravjo. Sukovin vino, Lendavski Gorič. Na zdravje. Na zdravje. Želim ti pozitivno energijo. Žena mi je rad, bec mi je rad. Ljubicu pozdrave. Ne, hecam se, gaj se se bavim. Pa lepa praznika, tudi če zaželiš, zdaj smo tudi... Hvala enako tebi tudi. Zaželil bi ga tudi sen tistim 40 me podpirali, 40 glasovali za mene. Hvala vam lepo, pa vesele praznike. Vabljeni pa gostilno Mencigar, ko pridete na nove menuje, pa ko se vidimo tam. Pa lejko v Kujnju pridete pogledniti? Lejko, če pa ne vipaj v Kujnju, pa ga pride ni pogledniti. Bravo, lepi si prijatelj, ajde ga do zdravje. Zdaj pa napad. Fredi, tako sem se nojo, pa gremo 70 kil. Ne vem, kaj je ti dedo? Ti imaš minje, kako je, tako se ne fejst nojo. Sem naš, kaj je problem. Kaj pa? A ja. Zdaj te razmen. Tako je. Bilo je odlično. Hvala. Povej mi, zdaj, samo ležati ali imaš urnik, zdaj moraš kleste, kako je vroče železo trebe kovati, ne? Neka, vipam, kada je mi gratelo, no. Se počiti slavnega? Ne počitim se slavnega, ne. Ne, zato, ko, niti sem nekaj vojene, zato se tudi ne počitim tako slavnega. No. Če glika pravijo, tudi drugi kolegi so pravili, pa kako, ko smo zdaj fej slavni, ne vem, kaj se ne počitim tako. No, drugi svoje oceni. Ja, tako. Mi so v Kujnju, nobilijo, in nam bi, kot praviš, dobro svoj zapravljeno? Ma, nobilije so zakon. Fredi ima doma nobilijo, pa znam, kakšna Kujnja je to tako. Poleg toga še, gledaj, vse imamo tu. Točno tako, ja. Ko pa če mi jo nikaj ne idemo, nam upravo, eti še koliko še vidve mergiši, pa liter poslotimo, pa... Pa ti ostaneva, pa zažurava. To so samo tako še sanje, ampak robe, pravo, ko moraš godine biti krede. Točno tako. Treba je dola delati? Ja, mi tudi. Fred ide naprej, mi idemo naprej. V Kujnji še malo posedivo. Vidiva se pa čim prilej skratka. Malo je heca bilo, malo resnosti. Kako drugače? Rok delovodi imaš od zadaj. Tako je. Fred, hvala ti, prijatelj. Tebi tudi. Piste. Pa pozitivno naprej. Hvala enako. Akcija. Pa ide, ide kujot, pa mazat, pa naj ženske perijo. Lepo se mejte, adio. Ha, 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 ha.